Ko sem ga pa videl prvič kot študent, kot bruc, sem pa videl, da je tako majčkeno bolj bil že v letih, seveda, plešast, zelo okrogla glava, en izrazit pogled. Potem o njem sem slišal prej tudi razne anekdote. Veste, da je znal biti zelo hud profesor. V prvih letih po prvi svetovni vojni je imel hude glavobole. In so mi pravili nekateri starejši dijaki, boš videl, sovre, kadar ga glava boli, meče črnilnike po razredu. Nič od tega ni bilo, ne. No, in čez leta je postal pa moj profesor na univerzi. Takrat sva se tudi zbližala, ko sem rekel, da imam ženo iz Loke pri Zidanem mostu, je takoj pripomnil, veste, Loka je bila včasih moja občina, kamor sem spadal. Živih oči, seveda, ne. Prijazen, dobrodušen, ne? Tudi do študentov, razen pri izpitu, ne? Tam je šlo pa vedno zelo, zelo zares. Jaz sem ga srečal pač takrat, ko je šel moj oče, to se pravi njegov brat, ne, njemu na obisk. To pa ni bilo velikrat, ker kada smo prišli, je bil on vedno za mizo in je delal. On je vedno čepel v svoji sobci, zapisal na mizo in delal. Najbrž ga ni hotel velikrat vznemirjati pri svojem delu, ampak ga je zelo rad. On je bil do njega zelo, sta imela fajn kontakte. Ko sem prišel študirati na oddelek za klasično filologijo, je bil tukaj, Sovre se razume, legenda. Vsi so o njem govorili z največjim spoštovanjem. Naši profesori so ga imeli v mislih vedno kot dobrega, predvsem pa tudi pogumnega in iznajdljivega človeka. Človeka, ki se ni bal narediti vedno kaj novega in ki ga ni motilo to, da se ta stvar še nikoli ni tako delala in da mogoče raje ne bi tudi zdaj ne.